Vem, ko bom jaz v tistih letih, se bo tudi meni zdelo neumno, da moram vozniško dovoljenje podaljševati vsako leto ali da imam celo omejeno dovoljenje, kje se smem voziti. Ampak je dejstvo, da z leti naša telesna učinkovitost pač pade, teže se premikamo in obračamo, refleksi so počasnejši, oči slabše, zato so takšni dodatni pregledi pač nujno potrebni. Na Švedskem jih izvajajo že po 45. letu. Par let imam še. Poleg tega, da pri 70-ih pač telesno nismo več tako fit, je vprašanje tudi, kako dobro dejansko sledimo spremembam v cestnem prometu in nasploh novim stvarem. Recimo križiščem, ki dejansko niso več noviteta, pa jih še vedno marsikdo ne mara oziroma jih niti ne obvlada. Agencija za varnost prometa skrbi tudi za starejše in izvaja program Sožitje, pri katerem voznike obveščajo o vseh cestnih novitetah, hkrati pa ponovijo še tiste stvari, ki so z leti mogoče že malo ušle iz glave. Se mi zdi super zadeva, vidim, da starejši uživajo in da nekateri tudi zelo radi sodelujejo. Pa večinoma imajo kar prav. Mislim, da po dolgem času zopet na takem predavanju je to pravi užitek poslušati. Veliko novih stvari sem zvedela, zlasti obnašanje v krožišču. Všeč mi je bil tudi podatek, koliko metrov od prehoda za pešce lahko parkiram. Ker navadno moram plezati čez avte, če hočem čez prehod. S projektom Sožitje želimo doseči, da bi se starejši udeleženci čim dlje, čim bolj varno počutili v prometu. Hodimo po celi Sloveniji. Odzivi s terena so fenomenalni. Kot ste sami verjetno opazili danes, tudi v tem kraju Oplotnica, je kar precejšen odziv v njihovi dvorani. Ko pridem v svojo jesen, bo tudi mene čakalo nekaj podobnega. Upam samo, da mi bodo roke še normalno delale. Vam pa lahko iz lastnih izkušenj povem še nekaj pametnega. Ko vaši otroci ne bodo več pustili, da vnuke peljete v vrtec ali šolo, takrat je najbrž skrajni čas, da zamenjate svoj avto za javni prevoz ali pa se vsaj udeležite kakšne takšne delavnice.